Lepo pozdravljeni, dobro večer, Nuša, hvala za ta krasen začetek. To je bila Nuša Derenda, vidiš, se te bomo še videli danes na odru. Samo povem, hvala lepa, drago občinstvo, vidim, da ste zadovoljni z začetkom. Kako bo zdaj, ko se več ne bova videla tako to v tem studiju? Ma jaz verjamem, da se bova še velikokrat videla, mogoče ne na tem odru, pa kje druge, ampak tudi na tem odru še pridem verjamem. Tudi na dom. Yeah. Dobro, hvala veliko, lepa. Veliko trenutkov lepih smo skupaj s tabo preživeli in hvala ti za to. Lahko rečem, hvala enako, Nuša, kmalo na našem odru. To je bila Nuša.